Proces staranja prinese s seboj številne posledice, med katerimi je tudi pomankanje kolagena. Brez kolagena se organizem hitreje stara, zato vam priporočamo, da si danes priskrbite kolagen powder, izdelan po formuli dr. Tomislava Majiča. Svojo edinstveno sestavo iz kar 5 različnih tipov kolagena z dodanim vitaminom C, kurkuminom, silicijem in mumijo smolo zagotovo nima konkurence na tržišču. Neverjetne sestavine pomagajo vzpostaviti večjo prožnost celotnega telesa, preprečiti bolečine in vnetja v sklepih, kosteh in mišicah ter omogočiti boljšo gibljivost. Pomagajo izboljšati elastičnost naše kože, okrepiti lase in nohte ter zmanjšati znake staranja in okrepiti imunski sistem. Danes velja posebna ponudba. Prestižni izdelek primarija dr. Tomislava Majiča smo znižali za kar 50%. Ukolikor ga danes naročite na brezplačni številki izpisani na zaslonu, pa poleg polovične cene prejmete tudi brezplačno poštnino. Vnos kolagena priporočamo vsem, ki imate težave z ožiljem, kot so slaba cirkulacija, pokanje kapilar, pojav krčnih žil, krči in mravljinčenje. Slabo prožnost sklepov, kosti in mišic, bolečine in vnetja, okornost ali oteženo gibanje. Če imate slabo prožnost črvesja in s tem povezane prebavne težave. Slabo elastičnost kože, pojav gubic, izpadanje las, tanke in krhke lase ter nohte. Izkoristite ekskluzivno ponudbo in si na brezplačni številki izpisani na zaslonu priskrbite kolagen po formuli dr. Majiča s kar 50% popustom in brezplačno poštnino. Biostil izdelki nimajo stranskih učinkov ali kontraindikacij, so naravni, visoke kakovosti in izdelani v Sloveniji.